Moram reči, da priprave so se začele že v začetku januarja. Za mene je to obdobje, katero je bilo zelo dolgo, veliko nekih sprememb. Moram pa reči vseeno, da so priprave potekale po nekem zastavljenem planu z manjšimi prilagoditvami, vendar smo dobro pripravljeni. Vsekakor pred vsako borbo je trema. Jaz mislim, da trema, pozitivna trema in pa v bistvu povečan adrenalin vsak prijatelj, dobrega športnika oziroma vsakega športnika in prav gotovo je to tudi pri mene. Moram reči, da gre za tehnično dobro podkovanega bokserja, nepredvidljivega in pa seveda zelo preračunljivega. Vsekakor bom dal svoj maksimum kot vedno do sedaj. Zmaga po točkah mi je enaka kot zmaga predčasno. Se pravim, kot sem omenil, vse bom dal za zmago. Pred samim treningom še imam cirka 3-3,5 kg odveč, vendar vse poteka po planu, tako da v bistvu ne pričakujem dobenih zapletov. Pred samo vago, se pravi v četrtek, bo tehnica 66.6. Seveda, to je vedno tudi ena izmed ključnih trenutkov, kajti veliko krat ti publika je da velik napoj, pozitiven seveda, vendar na samem začetku treba biti pazljiv, kajti publika te lahko tudi hitro zapelje, pa vendar le pričakujem poln Tivoli in pa seveda veliko podporo, kar bo dodaten dejavnik in pa seveda motiv, da zmagamo. Dragi moji simpatizeri, boksa, navijači in seveda vsi simpatizeri te borilne veščine, vabim vas, da si ogledate spektakel, obljubljam in držal sem te obljube, da izpolnim res to pričakovano napetost in pa verjamem, da bo res dvoboj pester, nepredvidljiv in pa neizprosen.